Nova slovenska zaveza poziva volivce, da glasujejo proti predlaganemu oziroma že sprejetemu zakonu, ki ureja arhivsko dejavnost. Menimo namreč, da je v nasprotju s temeljnimi spravnimi načeli, za katere se Nova slovenska zaveza zavzema, da so arhivi še naprej podvrženi neki cenzuri, neki odločitvi birokracije, kaj je dostopno javnosti, kaj ni. Mi trdimo, da je za Slovence zelo pomembno, da imamo vpogled v našo zgodovino. Naša zgodovina je temelj naše državnosti v svojih negativnih in v pozitivnih stvareh. Zato predlagamo in pozivamo, udeležite se referenduma, glasujte proti in dajte možnost, da z resnico pridemo do sprave.